Zdravo. Zdravo. Smo Jelka in Juri iz Brežic. Poročena smo že 9 let. Imava 4 male otroke, 5 je na poti. In tako kot vsaka mlada družina, imava tudi mi dva želje in cilje. In tako se trenutno nahajamo na našem gradbišču, kjer gradimo hišo. Ja. Mi dva smo se odločili za pot najprej kravca, potem štalca. No, čeprav je bilo teh štalc že vmes kar nekaj, ampak zdaj se spravljamo k ta zadnji varianti. No in prejšnji teden smo kopali in smo ugotovili nekaj neverjetnega. Sicer mi smo kopali najprej navzdolj, se pravi temelje, smo iskali trdo podlago. In ne morem verjeti, kako dolgo smo kopali, da smo prišli do trdega. Pa smo že mislili, da smo prišli do trdega, ampak smo potem še mogli kopati, da smo prišli do trdega. Neverjetno, koliko materiala smo nakopali. No in na tale današnji deževen dan sem se ful spomnila tiste pesmice, da bister mož na skali je gradil, nespametnež je pa na pesku gradil, ne? Ampak tisti bister mož je že imel skalo, tisti ni rabo kopati. Vidva sva mogla kar fejst kopati, dober 1,5 metra, pa še bi verjetno bilo kaj treba kopati. In smo ugotovila, da v bistvu je tudi v odnosu tako, ne? Da je včasih treba kar fejst kopati, da prideš do nekih temeljev, da na katerih lahko, oziroma do trdne podlage, na katerih lahko sploh narediš temelj naprej za odnos, ne? In da ni vedno dosti sam lopata, da včasih je potreben tudi en veliki bager, za katerega tudi kar nekaj ponucaš, da ga imaš doma. Ja, no, ampak zdaj, če preselimo to malo na recimo odnose, pa na duhovno življenje, jaz tako, ne, včasih se ti zdi, da si na trdem, ampak v bistvu nisi, ne. Je treba še malo pokopati, pa še malo preanalizirati, kaj se dogaja s teboj, pa kaj se dogaja z odnosom. Pa včasih mogoče ni dovolj, da uporabljaš preprosta orodja, kot so vsakdanji pogovor. Včasih je treba tudi, bi rekel, močnejše inštance uporabiti, kot je Sveto pismo, ali pa kakšna daljša molitev, obisk svete maše. Tudi sveta spoved, Tako. konec koncev tudi obisk seminarja. To pa nedvomno, bi rekel, to je en izmed močnejših orodij, ja. Bager. Tako da to. Midva sva trenutno v stanju kopanja, iskanja temeljev. Zdaj smo v bistvu že nasuli, tako da imava tudi midva sva v najin odnos že nekaj nasula, skopala že nekaj let nazaj, prišla do trdne podlage, naredila temelje, nasula že marsikaj gor in zdaj čakamo, kaj bo naprej raslo, glede na to, da sva oba še mlada, Bog ve, kaj naj še čaka. Kako bo izgledala najina hiša, nekoč, ko se bova pri 80-ih ozrla nazaj na najino zgradbo. Drži, ja, ampak vedno je treba se zavedati, da je treba graditi počasi, pa premišljeno, pa se dobro odločiti in skupaj odločiti, kako naprej, kako bomo to vsak vogal postavili najinega odnosa ali pa hiše. Se mi zdi, da je to zelo pomembno. Najin skupen pogovor in od tega res ne odstopamo. Tega se držimo, da vsak dan namenimo drug drugemu svoj čas in da namenimo tisti čas tudi takrat, ko gre kaj narobe. Da enostavno da ne pustiva, da sonce zaide nad najino jezo. Ja. Mislim, da je to kar en tak kar dober izziv, da takrat dejansko, ko si jezen, da se še prepričaš sam sebe, pa še malo porineš sam sebe, da malo koplješ po tem najinem odnosu, pa prideš spet do tistega vsakodnevnega trde podlage, na kateri lahko gradiš naprej. In narediš lahko tudi nekaj novega, boljšega. To je to. Lep pozdrav. Lep pozdrav. Adijo. Adijo.